Matou. Când te zvuci negrece, șe. Ampak, jaz moram reči, da je to žal prleška oblika neže, te moram razočarati, ni neke hude eksotike, ne? Pa če vlado, naslednjo me klico, nejšo. Kaš prišel? Ha, ura, kaj ura? Vsi vemo, kako je. Ob 10 začel začnejo butati z metlo, ne? In potem si dala slušalki gor, ampak se je slišal to od pedala, pa od nabijanja, po tipkah. V bistvu se gre, pri klavirju je bolj problem, ne, ne ta decibel, ampak pronicljivost frekvence, ki ti gre v kosti po vseh stenah in radiatorjih dol. Ful dobro sliši, no, ona je s tobo videla in je imela skozi prisluhe, pa sploh pa, da imam žure. Jaz sem imela televizijo prižgano, pa prišla po vrati, bude, kaj imate spet žur? Jaz pa v pižami odprem, z mačkom. In nekaj sem znorela, sem ne butila na zvrati več, tam v ograju, boli me, res boli me. Tako da božičnih zvest ni bilo. Mato skače, mato skače po klaviaturi. In pazi, nima mama zdaj eno drugo stvar, pa sluš to on. Komu? Ne, potegni. Koga li kaj? Opravilo. Opravilo potegni. Daj! Bara me od To, to je bilo zate. Ne, pač ta narkomano meni se prebuja, bež stran s tem. No, ne, šajnja, da. Ne, ne bom. Kaj sem itak ljudi tok se po življenju, neuspešnem. Res. Dobro, ne? Rok trajanja ima pa 26 let, ne noš mislil. Ali ima, da. Iz čega ta pelica, da je ne sploh? Ti pravi kitajski kisik. Radio Fantasy.